Danes zjutraj, nekaj minut po tretji uri, so policisti obvestili, da so razstrelili bankomat na Kuzmi. Nastalo je za 50.000 evrov škode, neznani storilci pa so še vedno na begu. Več o tem pa v Pomurskem dnevniku, v katerem poročamo tudi prvih primerih koronavirusa pri nas, remijo Mure z Rudarjem, novi vsebini v Muralistu ter tem, kako lahko pomagate žabam pri prečkanju ceste. Pomurski dnevnik, danes ob 18. Se vidimo.